Komm. Hvala lepa. Ja, torej z generalnim direktorjem gospodom Venigerjem vam bova predstavila rezultate dela policije v prvih 9 mesecih letošnjega leta s posebnim poudarkom na področju gospodarskega kriminala in korupcije. To je področje, ki mu oba dajeva zelo, zelo visoko, lahko bi rekel kar vrhovno prioriteto pri delovanju policije. Zakaj vedno tako poudarjamo to prioriteto? Predvsem zato, ker negativne posledice gospodarskega kriminala in korupcije danes čutimo vsi. Čuti jih vsa država. Gospodarski kriminal in korupcija gotovo nista edina razloga, sta pa med glavnimi razlogi, da smo se znašli tam, kjer danes smo kot država in kot narod. Vsi prebivalci Slovenije moramo danes skozi višje davke, skozi nižje pokojnine in druge pravice plačevati račune za grehe, ki so jih delali vplivneži v gospodarstvu, v bankah, v politiki in na drugih področjih. In ljudje so jezni in so upravičeno jezni in imajo upravičen občutek, da so ti ljudje, ki jim je bil očitno denar edina vrednota, dobesedno pokradli stotine milijonov ali celo milijarde evrov. In danes moramo vsi polniti te bančne luknje, javnofinančne luknje in reševati v bistvu te probleme, ki jih prebivalci Slovenije nismo zakuhali. Zato je tako zelo pomembno, da odločno, ustrajno in dosledno ustvarjamo okolje, v katerem bodo ti ljudje odgovarjali za svoja dejanja, za svoje grehe. Predvsem je pomembno, da vedo, da ne bodo mogli uiti roki pravice in da tudi njihovi računi v davčnih oazah ali kjerkoli druge niso varni pred slovenskimi inštitucijami, policijo, davčno upravo, uradom za preprečevanje pranja denarja, predvsem pred temi. Nihče v tej državi ne sme biti nedotakljiv, svetih krav ni več. To je posebej pomembno zaradi pravne države, zaradi občutka pravičnosti, pa tudi zaradi prevencije, zato da tisti, ki v takih dejanjih danes razmišljajo ali jih načrtujejo, da se jim nažene strah v kosti. Že ko sem kandidiral za to funkcijo notranjega ministra, sem povedal, da bom odločno podpiral preganjanje gospodarskega kriminala in korupcije, s čimer se intenzivno ukvarja policija, in da bom naredil vse, kar je v mojih močeh, da bo imela policija čim boljše pogoje za to, da se bo lahko spopadla s tem zlom. Kaj lahko politika stori v boju proti gospodarskemu kriminalu in korupciji? Prvič, policiji dajem jasna sporočila in spodbudo, da ima vso podporo pri neusmiljenem obračunu z gospodarskim kriminalom in korupcijo in da tukaj ni izjem, da nihče nima nobene imunitete politične ali kakršnekoli drugačne, da tukaj ni razlike med levimi, desnimi, sredinskimi, skratka, da ni in ne sme biti svetih krav v tej državi. Pred zakonom smo vsi enaki in policija mora vse obravnavati enako, profesionalno in neutralno. Znotraj gospodarskega kriminala in korupcije so še posebej poudarjene prioritete tista področja, kjer državi nastaja največja škoda. To so področja bančnega kriminala, področje, kjer so oškodovana javno-finančna sredstva in pa seveda tisti gospodarski kriminal, kjer nastaja posebej velika gospodarska škoda. To so 3 ključne prioritete kriminalistične policije, NPU-ja in ostalih kriminalistov, ki delujejo v policiji. Drugič, trudimo se, da bi policiji olajšali delo pri zbiranju dokazov, pri iskanju dokumentacije in pri preiskavi sumov nasploh. Če dam primer. Kar nekaj težav se je kazalo pri preiskovanju sumov kaznivih dejanj v bančnem sektorju. V nekaterih bankah, tudi bankah v državni lasti, so preiskovalci naleteli na, bi rekel,
milo rečeno, zadržan odnos menedžmenta, zlasti srednjega menedžmenta. Skratka, ljudje v bankah so se preprosto upirali, da bi dali dokumentacijo, sklicujoč se na bančno tajnost, na tajnost podatkov. Predprejšnji četrtek smo na vladi sprejeli spremembo zakona o bančništvu, ki sedaj zelo jasno pove, da banke morajo dati vso dokumentacijo policiji in tožilstvu, če je podan sum kaznivega dejanja in se ne morejo zgovarjati na nobeno bančno tajnost. To je zelo pomembno in bo olajšalo preiskovalcem njihovo delo. Proti korupciji se delujemo tudi s preventivnimi ukrepi. Dva zakona, ki sta že prešla skozi vladno proceduro in sta zdaj že v državnem zboru, sta tukaj zelo pomembna. Prvi je zakon o političnih strankah, ki prepoveduje donacije podjetij političnim strankam, torej nekako zmanjšuje korupcijske rizike pri prepletanju gospodarstva in strank, gospodarstva in politike. In drugič je tu novela zakona o dostopu do informacij javnega značaja, ki vnaša transparentnost v delovanje gospodarskih družb v javni lasti. Vi gotovo veste, tudi kot novinari ste imeli s tem izkušnje, da je danes ta svet precej zaprt. Torej, da podjetja, ki so v večinski javni lasti, niso dolžna dati na razpolago dokumentacije javnosti in podatkov o svojem poslovanju, o donacijah, o sponzorstvih, o plačah, o različnih bonitetah, službenih avtomobilih, odpravninah in tako naprej. Danes se ta javnost nanaša samo na državne organe in javne zavode, javne sklade in javne agencije, ne pa na firme. So pa to podjetja, ki so v naši skupni lasti, to je naše skupno premoženje in ljudje, državljani te države moramo imeti vpogled v njihovo poslovanje. Zato je ta novela ZDIJZ zelo, zelo pomembna. Mogoče se premalo to v javnosti poudarja, ampak v resnici se bo s to novelo odprlo javnosti, medijem zlasti, pa tudi širši javnosti, odprlo poslovanje teh podjetij. Gre za to, da bodo donatorske pogodbe, sponzorske pogodbe, svetovalne pogodbe, odvetniške pogodbe, pogodbe za člani uprave, potem nagrade nadzornim svetom, plače članov uprav, odpravnine, vseh vrst bonitete in tako naprej, da bo to razprostrto javnosti in da bo seveda temu primerno gotovo tudi bolj odgovorno in previdno ravnanje tistih, ki odločitve sprejemajo. Tretja stvar, ki jo lahko zagotovi politika, so kadrovski in materialni pogoji za delovanje policije. In tukaj se seveda vsi zavedamo, da se policija sooča, tako kot vsi drugi proračunski uporabniki, z težko situacijo. Ni enostavno. Država se je znašla v težki situaciji tudi zaradi prej omenjenega gospodarskega kriminala in korupcije. In zato nam ne preostane drugega, kot da krčimo javno uporabo. In vsi proračunski uporabniki to čutijo, tudi policija to čuti. Na vse zadnje se v zadnjih letih število zaposlenih v policiji zmanjšalo kar za 1000, za 9300 na približno 8300, kolikor je v policiji zaposlenih sedaj. Samo letos se je število zaposlenih zmanjšalo za več kot 110. Mislim, da je točen podatek 111 zaposlenih manje kot na začetku leta v policiji. Torej, sredstva policije so skrčena. Kadrovsko je policija manjša, kot je bila. Plače so se znižale, kot veste, zaradi dogovora za sindikati. Materialni pogoji so zelo, zelo zahtevni. Vendar moram posebej poudariti, da bomo zagotovili z notranjimi rezervami, z iskanjem notranjih rezerv, če bo treba, pa tudi s prerazporeditvami iz drugih proračunskih postavk, da delo policije ne bo ogroženo, da njene zakonite naloge ne bodo ogrožene. In posebej moram poudariti, da sta gospodarski kriminal in korupcija prioriteta. Boj proti temu zlu je v policiji prioriteta in tukaj ne bomo šparali. Niti ko gre za MPU, niti ko gre za kriminalistično policijo na policijskih upravah. Generalni direktor ima zeleno luč tudi za nove zaposlitve v MPU-ju. Tukaj sem že večkrat rekel, kolikor je potrebno dodatnih zaposlitev, toliko jih lahko MPU realizira,
ker je na srečo policija danes celo nekoliko pod kadrovskim načrtom in ima nek manevrski prostor za to, da lahko realizira še dodatne zaposlitve. Pa bo še vedno realizirala tisti minus 1%, ki ga pač vlada zaradi varčevanja zapoveduje. Finančni podatki v letošnjem z letošnjim rebalansom je policija dobila, ne, sredstva, ki so jo na razpolago za celo leto, so približno 297 milijonov. V prvih treh kvartalih letošnjega leta je bilo porabljenega nekaj manj kot 3/4, točno 73,5%. Torej, ta podatek sam po sebi ni kritičen, kaže, da je manevrski prostor takšen, da bomo letošnje leto zvozili. Je pa treba vedeti, da je pa rebalans proračuna za naslednje leto predlog pa znižal sredstva policiji za dodatnih 17 milijonov, torej gre za 5,7% znižanje. Kot rečeno, to bomo reševali z iskanjem notranjih rezerv, ukinitvijo pogodbene policije, odpovedjo kasko zavarovan in še številnimi drugimi ukrepi, treba bo biti inovativen, iskati notranje rezerve, če pa bo kritično, ne, pa zagotavljam in sem tako tudi dogovorjen s predsednico vlade, da bodo opravljene potrebne prerasporeditve znotraj državnega proračuna. Rezultati policije, izkazani v 9-mesečnem poročilu v prvih 9 mesecih letošnjega leta, so, lahko bi rekel, izjemni. Glede na situacijo, v kakršni policija je, s kadri in s financami, so to res vrhunski rezultati. Policija je z manj denarja in z manj ljudmi naredila več, torej je krepko dvignila učinkovitost in tukaj lahko rečem samo vsaka čast generalnemu direktorju, vodstvu in vsem policistkam in policistom. Število preiskanih kaznivih dejanj krepko narašča, zlasti na področju gospodarskega kriminala in korupcije. In to je ta ključen podatek. V primerjavi s prvim 9-mesečjem lanskega leta se je število preiskanih kaznivih dejanj na področju gospodarskega kriminala in korupcije, okronanih z ovadbo, povečalo za celih 60%. Letos je policija obravnavala več kot 14.100 in zaključila, preiskala več kot 14.100 kaznivih dejanj z področja gospodarskega kriminala in korupcije, pri katerih je nastalo za 319 milijonov evrov škode, premoženske škode. Največ teh kaznivih dejanj na področju delovnih razmer in socialne varnosti, gre torej za kršitev pravic delavcev, neplačevanje prispevkov in podobno, 70% na področju poslovne kriminalitete, 15% finančne kriminalitete, 10% kriminalitete javnega sektorja in okoli 5% znotraj tega je korupcijske kriminalitete. MPU, ki se, kot veste, ukvarja z najzahtevnejšimi, najtežjimi primeri, je svoje rezultate letos potrojil, skoraj početveril. Lansko leto je v 9-mesečju preiskal in za ovadbo zaključil nekaj čez 30 primerov, letos 113. Veste pa, da gre za najtežje, najbolj kompleksne, najbolj zahtevne in tudi najbolj odmevne primere zlasti na področju gospodarskega kriminala in korupcije. Policija je preko tožilstva seveda pripeljala pred sodišča ljudi, ki so krivi za to, da so danes delavci ponižani, razžaljeni, tudi lačni. Pripeljala je pred sodišča preko tožilstva ljudi, zaradi katerih danes plačujemo tako visoke račune vsi. Seveda se tu zadeva ne konča. Klopčič se odvija naprej, domine bodo padale še naprej, mozaik se bo sestavljal in še enkrat ponavljam, v tej državi nedotakljivih in svetih krav ni in jih ne bo. Pred sodišča bodo sčasoma preko policije in tožilstva pripeljani vsi tisti, ki so nam pokradli stotine milijonov in milijarde. Posebno pozornost policija posveča omrežjem, na katere je večkrat opozorila Komisija za preprečevanje korupcije v različnih segmentih, bančništvo,
zdravstvo in tako naprej. Področje zdravstva nisem posebej omenil, vendar moram reči, da je to ena od prioritetnih področij, v katera se je MPU tudi že spustil in ki jih temeljito preiskuje. Sedaj upravičeno pričakujemo, da bodo vsi ti primeri zaključeni s pravično sodbo. Policija je v to vložila zelo veliko časa, zelo veliko energije, poskrbela je za to, da so zagotovljeni čvrsti, močni, prepričljivi dokazi in seveda pričakujemo, da bo tudi tožilstvo opravilo svoje delo in da bo tudi sodstvo opravilo svoje delo. Govorimo o pravičnih sodbah, ne vedno nujno o obsodilnih sodbah, ampak o pravičnih sodbah. Lahko bi rekel, da je policija prispevala svoj delež k ponovni krepitvi, vračanju zaupanja v pravno državo in v pravičnost v državi. Da se korupciji da priti do dna, priča kar nekaj primerov, že zaključenih pred sodišči, morda najbolj znamenit na tem področju primer Čiste lopate, ki je bil marca letos zaključen z pravnomočno obsodilno sodbo za obdolžene. In seveda teh primerov je še veliko. Vsi, ki spremljate to področje, veste, v kateri fazi so ti primeri. Nekateri so še v fazi kazenskih ovadb, nekateri so v fazi obtožnic, nekateri so že prestali prvo obravnavo in je prišlo do obsodilnih sodb na prvi stopni. Nekateri primeri so pa tudi že pravnomočno zaključeni. Imen ne bom našteval, niti niso tako pomembna, pa tudi vsi jih zelo dobro poznate. Preden končam, bi želel pohvaliti tudi druge rezultate 9-mesečja letošnjega leta, ki kažejo na dobro delo policije in jih bo podrobneje predstavil tudi generalni direktor, gospod Veniger. Naj povem še to, da to poročilo, ti rezultati še utrjujejo relativno visoko kotacijo policije med državnimi inštitucijami. Namreč po javnomnenjskih raziskavah sodi policija med tiste inštitucije, ki državljani te države bolj zaupajo, med tiste, ki jim državljani najbolj zaupajo. In prepričan sem, da bodo ti rezultati, pa tudi bodoči rezultati, to samo še utrdili. Hvala lepa za pozornost. Sedaj pa predajam besedo gospodu Venigerju, ki vam bo postregel še z bolj podrobnimi podatki. Hvala lepa za besedo, gospod minister, in tudi lepe besede. Spoštovane novinarke in novinarji, prav lepo zdrav tudi z moje strani. Mi smo nameravali imeti tole tiskovno konferenco že v mesecu septembru, da bi predstavili polletne rezultate, ampak sem potem dejansko predlagal, da imamo v tem mesecu, da lahko naredimo tiskovno konferenco za 9 mesece. Zato bi samo dejal, da morda ti podatki še niso popolnoma dokončni, ker smo jih v prejšnji teden zbirali. Prejšnji teden je bilo nekako eno leto, kar sem na tem delu na mesto, pa moram reči, da me to leto zelo hitro minilo, ne samo zaradi različnih varnostnih izzivov, pa dogodkov, ki so se vrstili, ampak tudi zaradi, bom rekel, nenehnega iskanja notranjih rezerv, optimizacije, rešitev in tako naprej, ali pa na kratko, bom rekel, kriznega upravljanja, s katerim se srečujemo in ki dejansko od vseh zaposlenih, tako od menedžmenta policijskega, kot vseh zaposlenih zahteva nekako maksimalno angažiranje in pa iskanje optimalnih rešitev. Ne glede na to, da pa seveda kot cela država in kot je že tudi minister omenil, smo v krizi, pa je dejstvo, da ali pa rezultati kažejo, da se pa policisti zavedamo svojega poslanstva. To kaže, jaz mislim, da tako 9-mesečni rezultati, kot tudi tele zadnje uspešne policijske akcije, katerim smo bili priča prejšnji teden, kar pomeni, da naši zaposleni ali pa večina zaposlenih sodelavk in sodelavcev deluje dejansko visoko profesionalno, strokovno in pa zavzeto in bi se ob tej priliki rad tudi sem mojim sodelavkam in pa sodelavcem zahvalo za opravljeno delo oziroma trud, kajti dejstvo, pa najbolj pomembno se mi zdi to, da se vedno in v vsakem trenutku zavedamo, da smo edino in samo servis državljanom. Dejstvo tudi, da smo po različnih mednarodnih ocenah, pa sodimo v svetovni vrh najbolj varnih držav in da je sigurno varnost ostala dobrina, po kateri je naša država prepoznavna, s katero se lahko pohvalimo in verjamem,
In sem trdno pripričan, da bo tako minister kot tudi vlada storila vse, da ta varnost ostane, ta dobrina in da bomo dejansko dobili potrebna sredstva, če bo prišlo do kakršnekoli problemov. Kar se tiče zdaj delovanja policije, je že tudi sam minister omenil, a pa dal veliko podarka temu, da je dejansko še naprej ostaja za policijo prednostna naloga preiskovanje gospodarske in pa finančne kriminalitete, bančnih kaznivih dejanj, sistemske korupcije in pa oziroma kaznivih dejanj na škodo javnih financ. In kar se tiče sistemske korupcije, o kateri že v tej državi kar nekaj let govorimo, lahko tudi povem, da sem v mesecu avgustu ustanovil v okviru NPU-ja na posebno delovno skupino za delo na področju sistemske korupcije. Da so prioritete pravilno postavljene, kaže tudi ti 9-mesečni podatki, ne bom zdaj ponavljal številk, ki so bile predstavljene, pa tudi jih imate v gradivu. Bi pa še enkrat rekel, da smo sigurno v tem boju proti gospodarski kriminaliteti na pravi poti in da bomo s tem odločno nadaljevali. Sem pa sigurno tudi, oziroma sem pa tudi prepričan osebno, da nas pa tukaj seveda zagotovo čaka še veliko dela. Imamo posebne težave, ali pa zato, da nismo hitrejši, je problem v tem, da nam manjkajo računalniški forenziki, tako da se prav v tem trenutku nekako ukvarjamo s tem, kako pridobiti oziroma zaposliti še določeno število teh forenzikov na NPU-ju, kajti, ko imamo hišne preiskave in to je treba pregledati in koliko terabajtov in to vse traje in traje in tukaj, kar je prej tudi minister omenil, da imamo proste roke oziroma gremo zdaj v iskanje vsaj nekaj delovnih mest oziroma da bomo zaposlili nekaj strokovnjakov iz tega segmenta, da bomo hitrejši in seveda potem bolj učinkoviti. No, seveda, poleg gospodarske kriminalitete pa je treba podariti, da je za nas izjemno pomembna tudi klasična kriminaliteta, kajti če ta gospodarska kriminaliteta posredno vpliva na ljudi pa seveda pa na občutek varnosti, seveda pa klasika pa seveda neposredno vpliva na državljane oziroma na njihov občutek varnosti, tako da se ta splošna družbena kriza zagotovo odraža tudi v porastu kaznivih dejanj z področja klasičnih kaznivih dejanj oziroma za premoženje, kajti kar 7000 kaznivih dejanj smo obravnavali več v teh 9 mesecih v primerjavi z enakim obdobjem lanskega leta, tako da se je povečalo tako število drznih kot tudi drugih tatvin, velikih tatvin oziroma vlomov in pa tudi, bom rekel, klasičnih goljufij. Tudi število tatvin motornih vozil se povečuje, ampak kljub temu smo z manj resursi, z manj kadri v teh 9 mesecih preiskali skoraj do 30%, lani pa 24% te kriminalitete, pa tudi na splošno moram reči, da je preiskanost v 9 mesecih malo manj kot 50%, lani je bila pa 2% nižja, kar dejansko kaže na neko večjo učinkovitost ali pa da z manj resursi smo naredili več. Zelo mi je pomembno, da se tudi v tem letu preiskani vsi umori, uboji, to je tudi značilno za vsa ostala leta, da tukaj dejansko se temeljito in dobro dela. Še vedno je nasilje v družini predvsej pereč problem, sicer smo obravnavali 7% manj teh kaznivih dejanj, ampak tukaj je izjemno pomembno to, da moramo tudi dejansko sodelovati tudi z drugimi pristojnimi službami pri, bom rekel, preprečevanju tega fenomena, kajti v policiji še vedno velja in tudi v družbi, po mojem, načelo ničelne tolerance. Tudi kar se tiče prepovedanih drog, sem zadovoljen z rezultati. Je pa dejstvo, da droge so bile so in bo tudi prihodnje našim, pa bom rekel, evropskim pa svetovni problem. Zaseženih je bilo kar veliko količin prepovedanih drog. Imate podatke tudi v poročilu in pa tudi ta zadnja akcija, ki se izvajala celo leto, je pokazala, da so tukaj naši kolegi zelo aktivni in bomo seveda tudi v bodoče. Porast pa beležimo tudi pri kaznivih dejanjih z področja trgovine z ljudmi, zlorabe prostitucije in pa bom rekel pri zlorabi, pa trgovini z ljudmi, mislim tudi na ta segment tega beračenja, ko mnogo pogosto opazimo, kakšne invalide ali pa celo mladoletnike, ko beračijo, gre tukaj lahko za klasično trgovino z ljudmi oziroma za spravljanje v suženska razmerja.
Kajti, če se to opazuje, se potem vidi, da jih nekdo zjutraj s kombijem pripelje, pa zvečer odpelje. In ne gre, bom rekel, za klasično beračenje. Če grem na javni red in mir, bi pa na zagotavljanje splošne varnosti ljudi in pa premoženje, bi najprej poudaril ali pa omenil seveda končano evropsko prvenstvo v košarki, kjer moram poudariti, da sem tudi sam, bom rekel, zelo vesel in prijetno presenečen, da ni prišlo do hujših kršitev javnega reda in miru, še posebej v tistih mestih, kjer so igrale ekipe iz držav območja bivše Jugoslavije, ki vemo, da imajo tudi med sabo razne spore. Bilo je sicer nekaj rahlih, manjših kršitev, ampak glede na to, koliko je bilo navijačev in kje so se vse tekme dogajale, mislim, da je bilo organizacije in vse, da je bilo res vrhunsko izvedeno in da tudi z varnostnimi službami smo izjemno dobro sodelovali. Kar se tiče prekrškov na področju splošnih policijskih nalog, smo nekako tam, ker smo bili lansko leto, na približno enakem nivoju. Še vedno seveda prevladuje zakoni prekrški za javni red in mir, sledi zakon o tujcih, ampak številke niso ne vem kako velike, in pa seveda tudi zakon o proizvodnji prometu s prepovedanimi drogami, tam, ker govorimo o prekrških. Sami veste, da smo v tem obdobju opravljali veliko število varovanj, priglašenih pa tudi nepriglašenih javnih shodov, na katerih so posamezniki izražili svoje stališča in mnenja v družbenih vprašanjih in vesel sem, da v letošnjem letu ni bilo nobenih množičnih kršitev, kakršnim smo bili priča v lanskem letu. Če grem na stanje varnosti v cestnem prometu, bi poudaril, da je zelo pozitivno, da se ta večletni trend upadanja števila prometnih nesreč in pa števila mrtvih v nesrečah in pa hudo telesno poškodovanih nadaljuje, da gremo in upam in želim, da gre ta trend naprej do tiste vizije, ki smo se zastavili v Sloveniji, to je vizija nič mrtvih in nič hudo telesno poškodovanih v cestnem prometu, seveda bi bili veliko bolj veseli, če bi zadeva bila še boljša, še hitrejša, ampak glede na to, da smo 19 let nazaj beležili 504 mrtve v nesrečah, mislim, da tukaj je napredek viden, tako da je, mi smo v 9 mesecih obrnavali preko 17% manj prometnih nesreč, umrla se da v 9 mesecih 2 več, 89 oseb kot lani, na današnji dan je pa stanje 94 mrtvih, lani pa 101 v takem času, se je pa bistveno zmanjšalo tudi število hudo telesno poškodovanih, preko 20%, in to bom kaže na to, da na cestah prevladuje ali pa nastaja neka nova vozniška kultura, ali pa kultura obnašanja udeležencev v cestnem prometu, tako da je potrebno s tem samo nadaljevati, čim hitreje, bom rekel. Zasegli smo pa tudi letos 1705 vozil, lani je preko 2200, seveda je bil vmes zakon spremenjen, letos nazaj vrnem s 1.9., tako da kolikor spremljam statistiko, policisti dnevno zasežejo tam od 10 do 15 motornih vozil. V želi, da bi pa državljanom še bolj približali, da bi se njim bolj približali na tem segmentu, na tem področju, da bi še bolj upoštevali te njihove pobude pri, bom rekel, sodelovanju policije s skupnostjo, pa veste, da smo pripravili to posebno spletno aplikacijo, predlagajo prometno kontrolo, tako da občani lahko predlagajo, kje oni vidijo, da bi bilo dobro, da policija nadzira promet, hitrost in tako naprej, in do konca septembra smo prejeli strani občanov 1820 pobud in s tem seveda nadaljujemo. Kar se tiče nadzora državne meje in pa izvajanja predpisov v tujcih, bi podaril, da se je ta naraščajoč trend ilegalnih migracij, ki je bil za konec lanskega leta značilen, pa mogoče v začetku tega leta, da se je potem v drugi polovici leta umiril, kar bom rekel tudi pripisujem temu, da je seveda Hrvaška vstopila s prvim julijem v Evropsko unijo. Da pa najpogosteje obravnavamo dejansko ilegalce iz območja Afganistana, Kosova, Somalije, Eritreje in pa Sirije, kar je seveda posledica teh nestabilnih političnih razmer v teh afriških in pa bližnjevzhodnih državah.
Zelo intenzivno smo delali skupaj z kolegi iz Hrvaške pri pripravah na ureditev oziroma spostavitev tako imenovane one-stop control, to se pravi enkratne mejne kontrole. Na slovensko-hrvaški meji smo to pričeli izvajati 1. julija na 37 mejnih prehodih. Sedaj pa potekajo razgovori in pa seveda ogledi lokacij, da bi enkratno mejno kontrolo potem ustanovili oziroma izvajali še na dodatnih 8 mejnih prehodih. Lahko bi tudi, pa želel bi podariti, tudi se je v tem mesecu, v mesecu oktobru v naši državi zaključil ciklus šengenskih evalvacij. Verjetno ste bili obveščeni, da lansko leto v februarju so te evalvacije pričeli z evalvacijo na zračnih mejah. Potem je bila morske meje, potem policijsko sodelovanje, varstvo osebnih podatkov, vsi sirene. No, v oktobru mesecu pa je končana evalvacija na kopenskih mejah, tako da so osnutki poročil nekako že pripravljeni in so, kolikor sem seznanjen, zelo pozitivni. Določena priporočila teh evalvatorjev pa tudi že odpravljamo oziroma so v fazi implementacije. Dejstvo je, da je policija pri svojem delu uspešna toliko, kolikor so z našim delom zadovoljni ljudje, tako da zgolj statistični podatki zagotovo ne kažejo tega, oziroma niso vedno pravi pokazatelji, so ljudje zadovoljni oziroma se čutijo varni ali ne. Zaradi tega in zaradi tega, ker je bila ta zadnja javnomnenjska raziskava opravljena v letu 2009, bo v mesecu novembru ponovno opravljena, zato da ugotovimo, kakšno je zaupanje javnosti v delo policije. Medtem ko ta trenutek oziroma med 15. oktobrom pa do konca oktobra pa poteka merjenje organizacijske klime, to je orodje seveda menedžmenta, vodstva, da vidimo, kje lahko mi kot policijski vodje na vseh treh nivojih seveda naredimo še več, da bo kljub temu, da seveda mnogi niso zadovoljni s plačami in tako naprej z razmerami, kje pa lahko naredimo več, mislim, kje so možnosti, da pa seveda izboljšamo še to organizacijsko klimo in tudi seveda s tem lahko vplivamo na še bolj učinkovito in pa boljše delo slovenske policije. Toliko, hvala lepa. Gospodarskega pregona, gospodarskega kriminala in tako naprej. Sem pa slišala že od kriminalistov, da ko pridejo določeni preiskovalci NPU na hišne preiskave, določene preiskovalke sploh ne znajo napisati zapisnika v hišni preiskavi. Poznam celo primer, da je ena sama prinesla priročnik, kako se opravi hišna preiskava in tako naprej. Kako torej govoriti o neke najbolj elitne enote, če pa določeni verjetno profili, ki so prišli z nekaj drugih fakultet, očitno sploh ne obvladajo osnov policijskega delovanja? Ja, to je vedno dilema. To sem tudi jaz slišal, da so tisti, ki so nekateri, ki so prišli od zunaj iz davčne prava ali iz drugih bančišč in tako naprej, da ne vlada najbolje, bom rekel, klasičnih policijskih opravil, katere najbolje vladaš, če si rastel v organizaciji od policista pa od ceste pa naprej. Ne. Je pa res, da imajo ti ljudje pa lahko znanja, katerih pa mi nimamo, ki smo pa celo življenje v policiji priživeli, tako da mislim, da je tu dobro, da je tukaj dobra neka sinergija oziroma, da jih uporabljamo predvsem za področje, ker so oni največji strokovnjaki, dokler se seveda dovolj ne usposobijo, kajte eno je teoretično usposabljanje, drugo je pa seveda praksa, ne, tam je čisto drugačne ponovadi, ko moraš to v živo peljati in pa voditi. Tako da se tega problema zavedamo. Dobro, tudi se zavedam, da morda niso gor vsi taki, ki bi si zaslužijo biti gor, ampak da so res tako vrhunski strokovnjaki, ampak dobro, tukaj so le pač te komisije, ki so izvajale
izbore. Jaz sem pa predlagal glede zaradi tega tudi, da bi v zakonu o organizaciji in delu v policiji uredili, da so tudi v NPU mesta, kjer se, bom rekel, vsake tri leta lahko izvede oziroma, da se naredi menjava ali zaradi izčrpanosti ali zaradi česa drugega, tako da bi želel, ampak da bi NPU je mlada enota, ampak bi na koncu želel, da je to res vrhunska, najbolj elitna enota, ki ima slovenska policija in da so temu primerni tudi rezultati. Imen, da se direktor NPU-ja izjemno trudi in veliko s tem ukvarja. Kar se tiče pa te novih zaposlitev, vidim pa to te forenzike, ki teh pač ne moramo najti v policiji. Ne. Ja, kolege mi pravijo tam do pet. Vse skupaj, no. Mislim, ne, tri na NPU-ju, pa še za kako policijsko pravo, ja. Ampak to je zdaj glih v delo. Druga tema. Ja, ta izhodišča bi rad najprej razkril sindikatom, šele potem javnosti, tako smo vedno doslej delali in bomo tudi zdaj. V vsakem primeru bi želeli ta problem, če je le mogoče, rešiti sporazumno, tako kot smo še vse doslej. Upam, da bodo sindikati razumeli, da smo proračun za leto 13 in 14 zaprli in da tukaj nekega dodatnega manevrskega prostora ni, da bi bilo preveč rizično, če bi povečevali primanjkljaj. Je pa kar nekaj rešitev v igri, v petek bom to predstavil in računam na dogovor. Uh-huh. Uh-huh. Če se ne motim, pa me bo generalni popravil, gre za vzdrževanje komunikacijskega sistema Tetra, kjer smo tudi sami ocenili, da so stroški vzdrževanja tega sistema previsoki in že tečejo postopki za prenovo poslovnega modela. Iskali bomo rešitev v javno-zasebnem partnerstvu in računamo na bistveno znižanje stroškov. To pa vedno postopek pokaže, a ne? Konkurenca pokaže. Kot rečeno, zaenkrat se je pokazalo, da bi bil nek PPP najcenejša in ta trenutek najugodnejša varianta, glede na to, da denarja znotraj sistema ni veliko. Seveda pa mora biti ta postopek popolnoma transparenten, odprt, konkurenčen, tako da da na koncu najboljšega ponudnika. Eno stvar bi še omenil, ko je prej generalni govoril o področju prometa in omenil to aplikacijo, predlagaj prometno kontrolo. Tukaj bomo tudi v nekem doglednem času predstavili rezultate, torej koliko je bilo teh predlogov, koliko je bilo upoštevanih, kako to v praksi zgleda. Bi pa rad poudaril, da sem v eni točki spremenil usmeritve policiji in sicer v eni točki, v kateri se za generalnim direktorjem zelo strinjava. Namreč, da mora policija kontrolo hitrosti usmerjati v tiste točke, kjer so ali prometne nesreče zabeležene, ali pa da lokalno prebivalstvo to kontrolo želi, ker se čuti ogroženo. Se pravi, nesmiselno je postavljati radar je na nekih točkah, recimo nekih tablah ob koncu naselja, kjer sicer zelo veliko ljudi nekoliko prekorači hitrost, vendar se na teh točkah ne ogroža prometna varnost, tako kot recimo v naseljih, pri šolah in podobno. Skratka, zelo poenostavljeno povedano, kontrole hitrosti se usmerjajo tja, kjer je bodisi varnostno nevralgična točka, kjer je statistika nesreč slaba, ali pa tja, kjer si ljudje to želijo, ker se počutijo ogroženi. To je politika, ki jo oba dva zagovarjava in ki jo bo morala policija udejanjati v praksi. Ker ni poslanstvo policije, da deluje inkasantsko, to moram zelo jasno povedati, mogoče je taka politika v kakšni občini, kjer so redarji usmerjeni v to, da poberejo čim več kazni, v policiji pa se tega
torej policija pa se tega ne bo šla oziroma ima zelo jasno usmeritev, da ni njena naloga, da deluje kot inkasant in da zbere čim več glob v proračun, ampak je njeno poslanstvo, da zagotavlja varnost. Ja, jaz sem vesel, da je vojsko uspelo, da nabavijo zaščitna sredstva za svoje vojake, kajte lahko je od tega odvisno tudi njihovo življenje. Vem pa, da ima to na 3 leta razdeljeno. Nekar se nas tiče, je ta razpis padel, zato ker pač ta, ki jih je dobavljal, ni izpolnjeval teh zahtev, tako da se zdaj pripravlja novi razpis. Po drugi strani moramo tudi tako reči, ok, a veste, problemi se z vozili se pojavljajo, kar pomnim. Vseh 30 let. Ampak par let nazaj je bila pač 6 let poprečna starost, potem je bila 7 pa 8, ne, zato ker pač so vedno bili problemi, ne samo letošnje leto, pa lansko, pa tudi, ne vem, 10 let nazaj smo imeli podobne probleme, sicer ne tako hude krize, kot je sedaj. Je pa res, da sem delovno skupino ustanovil, ki naj dejansko preuči, koliko vozil dejansko policija potrebuje. To ne vem, kdaj je bilo nazadnje narejeno in ena vozila nam dejansko stojijo, treba je preplačevati potrebne registracije, zavarovanje in tako naprej. Ena vozila so dejansko tako boga, da se za odpis, ampak kakorkoli računam na to, da bo ta razpis del uspel, ker gre tukaj za evropska sredstva, znatno in potem lahko tudi z menih prehodov potegnemo vozila, ki so starejši od 5 let in ki so zelo dobro ohranjene, lahko damo v notranjost, tako da z tega vidika jaz mislim, da bo zadeva izvedena. Je pa res, kot sem dejal, zdaj bo pač so direktori uprav čakali, ker ni bilo tudi sredstvo za nekatere popravilo, ampak pogodba za zimske gume sem podpisal na teh vprašanj, ampak jaz, ko se spomnim, so ta vprašanja vsako leto bila, ne samo letos, tako da se vrsto let že s tem ukvarjamo in bom pač rekel, da upam na najboljše, da bo ta razpis dejansko uspel. Hvala.